Predstavljate si, da se po napornem dnevu želite osvežiti na svoji terasi. Poletje je in vročina pripeka. 41 stopinj neusmiljeno tolče po vas. Situacijo že vrsto let rešujete s senčniki in platnenimi tendami, s katerimi si sicer ustvarite senco, a vročina ustraja. Oddiha, po katerem hrepenite, pa ni od nikoder. Zato so bioklimatske pergole super stvar. Z vseh strani si lahko ustvarite senco. Zip senčila so še posebej priporočljiva v nizkem, popoldanskem soncu, ko zaradi sončnih žarkov težko zdržimo na terasi. Namestite si jih lahko z katerekoli strani in jih spuščate ali dvigate na želeno višino. Narejena so iz izjemno trdnih in trpežnih tkanin, ki se dobro obnese tudi proti mrčesu. V Pirnerju imamo na voljo zip senčila s tremi različnimi prosojnostmi. Nič, ena in 5% prosojnostjo. Tudi med številnimi barvami lahko izbirate. Med najbolj priljubljenimi so elegantna črna, siva, svetlosiva in bež barva. Za vse, ki se ne želite popolnoma zapreti strani, si lahko na mesto zip senčil ustvarite popolno senco s pokončnimi drsnimi paneli. Tako vas bo pod pergolo še vedno hladil nežen veter. Paneli so širine 900, 1100, 1300 ali 1500 mm. Stavijo se v zgornje in spodnje vodilo, predstavljate pa jih po celotni stranski širini. Lahko jih imate tudi več in jih sestavljate po delih.